Neizprohnjeno srce in Jurij Sovček. Dne 6. februarja 1849 je poklical Prešern tri meščane k sebi in napravil v pričanjih ustno poroko. Z njo je zapustil vse imetje, ako bi ga po poravnavi dolgovšek sploh kaj ostalo otrokoma, ki jo je pripoznal kot svoja, pohištvo in perilo pa je dal zapisati Katri. Posebej je naročil, da bi naj dobila otroka njegovo zlato uro, s katero ga je obdaril oče njegovega učenca Emanuela Dubskega ob sinovi promociji. Drugi dan je njegovo trpljenje prekipelo do vrha in naslednje jutro, dne 8. februarja 1849, je nekako o 7:30 umrl. Slovenskemu društvu Ljubljane je dal gospod vodja narodne straže v krajnji žalostni prigodek na znanje, da je naš slavni pesnik gospod France Prešeren, dohtar pravice in cesarsko-kraljevi pravdosrednik v krajnji 8. dan tega meseca 8. do povdne po dolgi bolezni in previden s smrtnimi zakramenti umrl. Pogreb bo v soboto, 10. dan tega meseca ob 10. do povdne. Slavnim možu poslednjo čast skazati povabi slovensko društvo prijatelje in znance Ranciga, vse ude slovenskega društva in sploh vse domorodce naj pridejo v soboto v Kranj k pogrebu. Ljubljani, 8. dan svečana, 1849. Grob kopljejo, da zadnji mrlič Bovanga Dijan. Obraz bledga mladenča prikaže se na dan. Kopačijo strmijo, da z ust njih sape ni. Malo strašeni pogrebci van upirajo oči. Da je lepo, bi sodil visoko čelo vsak, ak bil bi nekakovi zapustil ga oblak. Bile lepe bi usta, lep bil obraz bi bled, a bil bi nekakovi preč, nejevolje sled. Daj časa ni trupale gledat, dih prvega zdrovi. Srce samo zavzetim ostane pred očmi. Še bije, še čutiti ravno tako gorko, kot da bi dobil v prsih še zdravo in živo. Vsi vprašajo, kdo zadnji v to jamo dijanje bil. Gotovo bil svetnik je, ker ni ves v grobu zgnil. Stal je ta kamen, kjer ga nihče pred čislov ni, ki temu mah otrebit napis tak govori. Da, dobroslov je pevec ljudja, ko je pokopan, ki pev tak milih glasih je od ljubezni ran, pev tak slovečih pesmih čas lepe deklice, prevzetne gospodične, nemile ljubice. Ali ko si je zvolila mladenča drugega, iz prst nobena njemu ni pesem več prišla. Pri Bogu ni tolažba iskal, ne pri ljudeh, očitalil mu jok ni, razjasnil lic ne smeh. V nemar naprej je živel, manj svet, ko razuzdan, umrl nespovedan in ne v svet olje dijan.
Vsi pravijo, da njemu svetost ne brani gnit. Vsi pravijo, njegovo srce ne more biti. To pevčevo srce je, starmoštan govori, ak bi bilo svetnika, bi mir mu dala kri. Svetost ne, pesmi večne mu branijo trohnet, ki jih zaprte v prsih je nosil dokaj let. Mi mu srce odprimo, pod nebom ne leži, na dan nadašnji prejde, da prva noč mini, da vstane drugo sonce, pripelje beli dan, spet zajtro ga poglejmo, ko mine zor hladan. Hladil naj ga sapce, naj rosa pade nan, naj sonce, luna, zvezde, kar so mu pevskih san predvdihnilo v življenju, prejmejo spet z njega. Ak bo ta čas splahnelo, spet zagrebimo ga. Razplatili srce so, ležalo noč in dan je tam pod jasnim nebom. Ko mine zor hladan, ko vstane drugo sonce, srce tako skopni, ko beli sneg spomladi, da kaj zagrebsti ni. Lepa hvala Juriju Sevčku.